že 8. Medvoški kulturni festival. Aktivnosti ob 180-letnici rojstva Jakoba Aljaža. Kodjaram napovedal ukinitev. S preventivo aktivno za več zdravja. Flancanje, praznik kulturne dediščine. Z medvoškim popotnikom po svetu. Bencin, stotinke in pogum. Dobrodelni golf turnir za nov gasilski dom. Medvoški športniki nizajo uspehe. Lepo pozdravljeni. Do 6. maja ste lahko predlagali svoje projektne predloge v okviru participativnega proračuna Sodeluj in glasuj. Odziv je bil presenetljiv, saj smo zbrali rekordno število predlogov, skupaj kar 196. Vse predloge si lahko gledate na povezavi www.sodelujinglasuj.si. Ponovno ste občanke in občani pokazali veliko mero ustvarjalnosti z raznolikimi in zanimivimi predlogi, ki naslavljajo reševanje izzivov, s katerimi se soočate po naseljih naše občine. Pred komisijo za izvedbo participativnega proračuna občine Medvode je sedaj veliko dela, saj mora predlagati vse prejete predloge in določiti seznam tistih, ki izpolnjujejo vse v pozivu navedene pogoje in so primerni za uvrstitev na glasovanje. To pa bo potekalo prvi teden septembra. Če ne bi vreme reklo svojega, bi se prav zdaj po mestu razlegala slovenska popevka v izvedbi Godbe Medvode in Jane Šušteršič. Tako pa je glasba svoje mesto našla v Medvoškem kulturnem domu. Danes se je namreč začel 8. Medvoški kulturni festival. Zaživela je tudi krožna tematska pot okoli mestnega jedra Medvod oziroma tako imenovana mini transverzala Kultura, na katero se lahko odpravite z otroki vseh starosti. Če ste današnje dogajanje zamudili, brez skrbi, imate na voljo še 2 dneva. Jutrišnji petkov program se bo zaključil s koncertom Maje Kevc, ki bo zapela tudi z medvoškimi osnovnošolskimi zbori. Manjkalo ne bo niti odlične hrane, stiščišče okusov Sotočja z lokalnimi kuharskimi mojstri, med drugim tudi z Juretom Galičičem. Pridružili pa se bodo tudi starodobniki. Bo pa zaradi dogajanja za teden dni na naslednji petek predstavljena že napovedana izmenjevalnica oblačil. Sobota pa je namenjena sproščenemu kulturnemu sobotkanju na Čajanki v družbi Marješke Pehte, društev, ustvarjalcev ročno narejenih izdelkov in drugih animatorjev. Zaključek festivala pa bo v soboto zvečer v Baru kulture z odprtjem slikarske razstave. Tekočim objavam o festivalu lahko sledite na Facebook strani Kulturni dom Medvode. Glede na to, da z mesecem majem vstopamo v praznovanje 180. obletnice rojstva Jakoba Aljaža, bo ta obarvala tudi vsebino 8. Medvoškega kulturnega festivala in njegov program Potujoča ustvarjalnica, ki se je tokrat prelevila v krožno tematsko pot kulture, na katero se lahko obiskovalci odpravijo z otroki vseh starosti. Ena od postaj je tudi v knjižnici Medvode, kjer je razstavljenih 8 panojev s podobami iz stripa, ki pripoveduje o Jakobu Aljažu in nosi naslov Bojevnik za slovenske gore in slovenstvo. Avtorjev Juana Jovančiča in smleškega župnika Davida Jensterleta. Slednji je strip predstavil tudi na torkovem pogovoru s članico uredniškega odbora Marjeto Žebovec. Več o stripu, ki bo predstavljen tudi na tradicionalni tržnici Znan to sredo, pa v naslednji informativni oddaji. Danes pa le na kratko, kako je Medvoška knjižnica tokrat vpeta v Medvoški kulturni festival. Prav strani knjižnice Medvode je prišla ideja, da se ta v Medvoški kulturni festival oziroma v krožno tematsko pot kultura vključi ravno na ta način. Torej z razstavo 8 panojev, ki o poslanstvu Jakoba Aljaža mladim spregovori skozi strip avtorjev Juana Jovančiča, ki je poskrbel za sliko, in smleškega župnika Davida Jensterla, ki je poskrbel za besedilo. V petek, ko bomo z otroki tukaj na tej krožni poti, ki bo na nek način Jakobova krožna pot, si bodo tukaj lahko ogledali 8 nekje, bom rekel, tistih tipičnih Aljaževih poslanstv. Od duhovnika do glasbenika, do graditelja, do domoljuba, do nenazadnje Slovenca velikega formata. Kot dodaja, je bil tudi termin predstavitve stripa z naslovom Bojevnik za slovenske gore in slovenstvo, ki ga je v 700 izvodih izdala Mohorjeva družba, domišljeno izbran. Zdaj, če občina praznuje njegov rojstni dan,
Pa ne nazadnje 4. maja je pa umrl, pa se mi zdi, da veliki Slovenci potrebujejo tudi spomin na dan, ko je odšel. Vsaka priložnost, ki se na nek način spominja na Aljaža, se mi zdi, da je ta prava in jo je vredno vedno na nek način obogatiti, predstaviti ljudem, ker Aljaž resnično, tako kot Rudolf Maister, naprimer v Kamniku tukaj v Medvodah, je nek nadčasten lik, se pravi lik, ki je za vse generacije in tisto, kar se mi zdi najbolj pomembno, te stripe očitno, sem prepričan, bodo radi v roke vzeli tudi otroci. Več pa, kot rečeno, v prihodnji oddaji, ko bomo poročali tudi o sklepu razširjenega upravnega odbora KUD-a Jarem o začetku postopka ukinjanja društva, ki ga je sprejel ta torek, kje drugje kot prav v rojstni hiši Jakoba Aljaža. Predsednik društva Roman Veras, ki je predlagal tak sklep, je za svojo odločitev navedel več razlogov, predvsem pa, da jim je onemogočeno še naprej opravljati svoje poslanstvo, torej promovirati Jakoba Aljaža in aljaževino. Glavni povod pa je zanj ponovno nerazumljiva razdelitev sredstev na kulturnem razpisu. Komisija jim prav nič sredstev ni namenila, na primer za likovno sekcijo, lutkovno sekcijo, mlajšo literarno sekcijo Bazak in 2 likovna ekstempora. Hkrati pa so prejeli tudi za 20% manj sredstev za uporabo prostorov, kar pomeni, tako Veras, da bodo morali prostore aljaževine zapustiti že septembra. Več o tem torej prihodnjič. Še ostajamo pri 180-letnici rojstva Jakoba Aljaža, našega velikega rojaka, ki ga je občina Medvode izbrala tudi za svojega zavetnika. Župnija Smlednik mu zato letos namenja kar nekaj spominskih aktivnosti. Kot prva se je pretekli petek zgodila v dvorani Kulturnega doma Smlednik. Na okroglo mizo so povabili avtorja knjige Triglav je naš, Dušana Škodiča, sicer našega občana, ki je orisal vlogo Jakoba Aljaža pri osnovanju temeljev slovenskega planinstva. Rojen v Zavrhu 6. julija 1845 je Jakob Aljaž svoj krst prejel v cerkvi svetega Urha v Smledniku, saj Zavrh takrat še spada v župnijo Smlednik. Tam je obiskoval tudi osnovno šolo. 31. julija 1870 pa obhajal še novo mašo. Zato mu župnija Smlednik letos namenja prav posebno pozornost. Ja, to je izmed prvih dogodkov. To sprav, naša želja je bila, da tudi Dušan Škodič prišel, pa nam je osvetljiv tiste čase, v katerem je deloval Jakob Aljaž, tako zgodovinsko, kot kulturno, kot politično, v kakšnem času je ta naš veliki rojak deloval. Medvoščan Dušan Škodič je že od mladih nog predan planinskemu svetu, ljubiteljem planinske literature pa že dobro poznan, saj so pri Planinski založbi išla že 4 njegova dela. V Planinskem vestniku, kjer je tudi član uredniškega odbora, pokriva področje planinske zgodovine ter leposlovje. Je med ustanovnimi člani zgodovinskega društva Rapalska meja. Posnel je tudi serijo radijskih gorniških oddaj, zgodovinska monografija Triglav je naš pa je zadnja v njegovi zbirki knjig, ki jo je objavil na pobudo Planinske zveze Slovenije leta 2023 ob 130-letnici zveze. Na tokratni okrogli mizi je gost večera v pogovoru z moderatorko Petro Bandelj poskušal predvsem podati celovit pogled na Jakoba Aljaža. Jaz sem sicer napisal to knjigo Triglav je naš, ampak ravno Jakob Aljaž je eno od tistih najbolj zaslužnih ljudi, ki so v bistvu vplivali na to zgodnje planinstvo v taki meri, da danes rečemo lahko, da smo alpski narod. Jakob Aljaž je bil zelo ljudski župnik, domačini se ga spomnijo res kot človeka, ki je pridigal tudi o skupni stvari za planinstvo in v tistem času seveda, ko se je šlo, a bojo Triglav in ostale gore nemške, je on v bistvu že s tem, ko je postavil Aljažev stolp in pa novačil ljudi za svoje delo, postavil v bistvu temelje tega, kar imamo danes. Knjiga Triglav je naš tako osvetljuje začetke organiziranega planinstva in alpinizma na Slovenskem, predvsem od druge polovice 19. stoletja dalje. Po razpadu Avstro-Ogrske monarhije smo potem v zgodovini izločili vse, kar je bilo nemštva in nemškega. In pomanjkljiva je bila zgodovina začetka slovenskega planinstva,
Namreč Nemci so prej že, pa ne govorimo o pravih Nemcih, ampak o Nemcih, ki so živeli pri nas, se pravi nemškutarjih, opredeljenih, so 20 let gradili koče, poti in postavljali smerokaze in naši to so takrat malo zaspali, seveda potem, ko je bilo vse to prepredeno z nemškim, se je pa začela ta naša junaška zgodba. No, in kako je to potekalo, vsa zakulisja, zakulisne zgodbe so sploh dobre, večina je prišla iz arhiva, ki je bil slučajno odkrit v Innsbrucku in notar vidimo vse te mahinacije, ki so se dogajale, ta potikanja in jaz pravim naše kekčeve ukane, kako smo se šli z Nemci, da smo se to zborili. V končni fazi potem bi mi te gore dobili, zgodovinsko gledamo, ampak nihče ni vedel, da bo leta 1919, po koncu prve svetovne vojne, po 600 letih monarhija razpadla in da se bomo znašli tam čisto na eni drugi lokaciji, bom rekel zgodovinski lokaciji, z našimi bivšimi nasprotniki. Tako da potem so vse na glavo postavili in od takrat naprej smo alpski narod, ki se tega tudi zaveda. V pogovoru z moderatorko je na pregleden in zanimiv način spregovoril o zaslugah Jakoba Aljaža, ne le zato, da je Triglav postal in ostal naš slovenski, potem ko je za vsega en goldinar odkupil vrh Triglava in nanj postavil pločevinast stolp, pa tudi o njegovi bistroumnosti pri reševanju zapletenih vprašanj lastništva nad našimi gorami, samega dostopa vanje in zidave koč v času, ko so v Triglavskem pogorju gospodarili Nemci, o njegovem pogumu v prelomnih letih osnovanja slovenskega planinstva ter izjemni sposobnosti nagovarjanja množic, da so sledile njegovim idejam. Knjiga tako povzame tudi marsikatero današnjim očem zabavno prigodo, kjer se je izkazala Aljaževa iznajdljivost. Zvit je bil, rekel, tudi malo verjetno tak, ali bi rekel jeznorit ali na kratko naštima, zelo hitro se je razburil in potem je prišlo do takih situacij, tako z nemškutarji kot s kakšnimi drugimi. Recimo, kako sta se srečala z načelnikom nemške kranjske sekcije v gostilni ravno zaradi Aljaževega stolpa in je rekel načelnik, ti stolp bo moral dol, ga boste morali podreti, ker mi ga ne bomo gledali. In je rekel, gledajte, pa tisti pleh, vse to bo čez par let ga bo arja pojedla, pa stolpa ne bo več. In res, tako kot takrat so tudi trajale dolgo te, bom rekel, pravde, ko je načelnik to premislil, je rekel, se verjetno res nima smisla in niso gnali zadeve dalje. Tako da Aljaž je pa potem v knjigi zapisal, župnijski knjigi, ampak jaz sem naročil najboljši material iz Dunaja, pocinkano pločevino, ki je bila dvakrat debelejša kot tista, s katero sem dal prenoviti Turen domače cerkve. Tako da je točno vedel, kaj dela, ampak malo zvitosti ne škodi. Na tega in druge dogodke v Aljaževem življenju, predvsem pa na njegovo pokončnost in slovensko narodno zavest, spoznanje in pravilno presojanje duha časa ter iskanje pravih odgovorov na zahtevne družbene razmere, pa tudi delo na kulturnem, planinskem in organizatorskem področju, je v uvodu spomnil tudi domači župnik David Jensterle. Fenomen takih ljudi, recimo Jakob Aljaž, Fran Tominšek, Frank Kocbek ali pa profesor Frišov, to so bili ljudje, ki so dejansko zapostavili, bom rekel, svoje življenje, svoje družine, svoje privatne zadeve, morebitni zaslužek in so vse posvetili neki skupnemu cilju. Tega danes ni več. Enostavno nekaj, da narediš za dobre ljudi, ne da gledaš na svoj lastni žep in v tem je pravzaprav so sporočilo, kar se prenaša naprej na zgodovino. Tako da lahko se zgledujemo vsekakor po takih ljudeh, kot je bil Aljaž. Se bo pa letos zvrstilo še nekaj dogodkov ob različnih priložnostih, s katerimi se bodo Smlejci poklonili temu velikemu možu. 5. julij bo premierni ogled drugega dela filma o Jakobu Aljažu, ki bo pravzaprav tudi Jakobova zgodba od rojstva do smrti, ampak preko njegovih anekdot. Potem je pa 7. oziroma 6. julij, naslednji dan, 5. je sobota, v nedeljo bo slovesna sveta maša, po maši bo pa ljubljanski nadškof Stanislav Zore bo blagoslovil doprsni kip, ki bo posvečen
tej obletnici 180 let od rojstva in bo stal pod župniščem na tisti travici in bo gledal proti Triglavu. Kip bo ponazarjal vrh Triglava s silhueto Jakoba Aljaža v obliki snežne kape in bo delo akademskega kiparja, restavratorja in magistra umetnosti Ljubomirja Zidarja. 80-letnico konca druge svetovne vojne v Evropi, 130-letnico postavitve Aljaževega stolpa na Triglavu in 180-letnico njegovega rojstva pa so obeležili tudi sorški orgličarji in ravno 9. maja na dan zmage pripravili letni koncert. Niso torej čakali na konec leta, ampak so ga izvedli v tem obdobju, ko so tudi najbolj aktivni. Ljubitelje svoje glasbe so povabili na večer z ustno harmoniko v dom krajanov v Sori, kjer so obiskovalci lahko prisluhnili ne samo njihovi raznovrstni glasbi, v goste so namreč povabili še prijateljski društvi, Poljanske in Francetove orgličarje. Kdo bi si mislil, da bo s seminarja Vladimirja Hrovata jeseni leta 2010 nastala tako aktivna zasedba orgličarjev, ki danes ta zanimiv, a nekoliko podcenjen inštrument uspešno promovira širom Slovenije in seveda tudi prek državnih meja, kamor jih redno vabijo na festivale in koncerte. Da je za njimi že skorajda 15 let trdega dela, se seveda pozna tudi pri njihovi izvedbi in ko ubrano zazvenijo kromatične sopranske orglice, akord in bas orglice, si marsikdo ne bi mislil, da tako majhen in nežen inštrument lahko v primerni izvedbi zazveni bogato in zelo samostojno, da si ravno ustno harmoniko zelo dobro dopolnijo tudi drugi inštrumenti, kar se je zgodilo tudi na petkovem letnem koncertu. Ta je bil tokrat prav poseben, saj je bila na dan koncerta ravno 80. obletnica podpisa konca druge svetovne vojne, v letošnjem letu pa praznujemo tudi 180 let rojstva našega Jakoba Aljaža in 130 let uglasbenja planinske himne Oj Triglav, moj dom. Glede na to, da za orgličarje je začetek leta en najbolj dejavnih, smo se odločili, da ne bomo čakali tako kot vsako leto na zaključek. Bo v maju, edin prosti termin je bil tale zdajle 9., 10., 11., ko smo imeli v pripravi, da gremo s festivalom Si.in v Novi Sad. Zaradi situacije je to odpadlo in potem smo se odločili, da ta datum izkoristimo za naš letni koncert. Pa še tole je ravno danes je 9. maj, se pravi 80 let podpisa konca druge svetovne vojne, ki se mi pa zdi zelo, zelo velik dan. Obenem bomo pa tudi obeležili našega velikega moža, duhovnika Jakoba Aljaža, 130 let njegove himne planinske in pa 180 let njegovega rojstva. Tako da smo združili vse skupaj v današnji večer. Program je bil obarvan domovinsko, ljubezensko, veliko so zaigrali ljudskih skladb, tako sorški orgličarji kot njihovi gosti, poljanski in francetovi orgličarji, ki jim je skupno tudi to, da vsi izhajajo iz začetnih seminarjev igranja na ustno harmoniko Vladimirja Hrovata. Z njimi pa seveda tudi sodelujemo na delavnicah, ki jih organizira JSKD Škofja Loka, kjer pa ta seminar oziroma te delavnice vodi Miro Božič, s katerim pa tudi zdaj kar nekaj sodelujemo. Zasedba sorških orgličarjev je zelo dobro uigrana, zato trenutno v svoje vrste ne vabijo novih članov, bo pa zagotovo čez čas dobrodošel tudi kakšen generacijski pritok, če bo seveda kateri od članov izgubil veselje do kar precej polnega urnika, tako vaj kot nastopov. Ta ekipa je že kar nekaj časa. V bistvu vsi člani so že več let, eni so vmes malo šli kaj drugega početi, pa so nazaj prišli, pa tako, da je v bistvu ker ekipa je že nekaj časa skupaj. Mislim, da smo tudi vsako leto bolj uigrani, tako da to moram reči, glih prej na vaji, da smo že kar lepo kakšne stvari zaigrali, upam, da nam je tudi na koncertu to uspelo. Smo taki, kot smo. Igramo zaradi veselja,
nastopov zdajle prav dosti ni bilo, zaradi tega, ker smo hodili na te festivala oziroma tekmovanja, ocenjevanja. Kaj bo pa naprej, bomo pa videli. Na petkovem koncertu se je publika odlično odzvala na zelo kvalitetno izveden koncert, ki zagotovo odseva tudi dejstvo, da člani zelo uživajo v igranju na ta majhen in simpatičen inštrument, ki vse bolj pridobiva na veljavi. Moram reči, za našo skupino, a ne, pa tudi za ostale podobne skupine, ker jih imamo danes tudi ostale na koncertu, ki v bistvu počnemo dosti podobne stvari. Moram reči, da so marsikam, ko pridemo, ljudje pozitivno presenečeni in so odzivi zelo dobri. Veseli so, rečejo dostikrat, da niso pričakovali, da je to lahko tako skupaj zloženo in da jim je zanimivo. Kar se tega tiče, kar se pa tiče samega inštrumenta, kot bom rekel, da damo v bok inštrumentom, ki so že dolgo, naprimer na akademiji ali pa tako, je pa ta pot verjetno še dolga. Ustna harmonika gre tako po poti svoje večje sestre harmonike, ki je v slovenskem prostoru sprva pridobila veljavo kot ljudski inštrument in je bila v nekdanji Jugoslaviji celo obdavčena po nižji stopnji davka in tako bolj dosegljiva za ljudi. In pa se je ta inštrument pojavil tudi v glasbenih šolah, kasneje na srednji glasbeni šoli, zdajšnjem konzervatoriju in ne tako dolgo nazaj. To je dobrih, 10 let, 15, ko sem še jaz bil na akademiji, še ni bilo študija harmonike, pa je zdaj že študij harmonike in se pravi, tako nekako pride inštrument tudi v koncertno. In tudi oni so se kar precej časa borili, da nekako ljudje en inštrument dojememo, na to se pa da marsikaj. Že naš sokrajan Vladimir Hrovat se trudi, da bi se ustne harmonike lahko učili in če bo šla po poti diatonične harmonike, bo prvi korak umestitev v program ljudskih inštrumentov in bi učenje na ta inštrument lahko na ta način upeljali v javni sistem. Orglice so namreč čedalje bolj pogosto tudi na večjih koncertnih odrih in izvajalci dosegajo zelo pozitivne odzive publike. V kombinaciji z nekaterimi drugimi inštrumenti zazvenijo zelo dobro in zato se na odru sorškim orgličarjem pogosto pridružijo tudi drugi glasbeniki, tako kot tokrat. Dodamo seveda tudi druge inštrumente, danes bo moč slišati eno mojo bivšo učenko na bas klarinetu, igra tudi orglice, je igrala tudi orglice. Zdaj smo se odločili, da bomo tako malo različna barva, mogoče malo bolj zanimivo, pridruži se nam bo tudi Martin na kitari, tako da malo, kot da ni skozi akord orglice, da je malo drugače, tako da malo popestrimo. Smo imeli tudi že bobne, ne vem, marsikaj. Letni koncert v Sori seveda ne pomeni zaključka letošnjih nastopov. Sorški orgličarji so se namreč šele dobro ogreli in zagotovo jih boste kaj kmalu lahko srečali na kateri od kulturnih prireditev in srečanjih. Zdaj pa še preostale teme. Zdravstveno-vzgojni center Zdravstvenega doma Medvode je prejšnji četrtek v športni dvorani Medvode pripravil dan zdravja. Vse pod geslom Danes se mi res ne da. Seveda s prečrtanim ne, tako da ostane Danes se mi res da. Torej, glavni namen dneva je bil opozoriti nas, kako pomembna je vsakodnevna skrb za zdravje. To smo lahko spoznavali na 10 različnih stojnicah. Namen dneva zdravja, ki je letos prvič nadomestil tradicionalni spomladanski test hoje na 2 kilometra, je jasen. Predvsem spodbuditi občane k temu, kako pomembno je vsakodnevna skrb za svoje zdravje. Poleg splošne javnosti so medse posebej povabili zaposlene v vseh javnih zavodih in Gasilsko zvezo Medvode, mi pa smo se na dan zdravja odpravili okrog 12. ure, ko je bil živ žav v športni dvorani Medvode
največji, saj so organizatorji medse povabili tudi učence predmetne stopnje vseh medvoških osnovnih šol. Želimo mlade spodbuditi k razmišljanju, da je treba začeti za svoje zdravje skrbeti, ker seveda vemo, kakšni so najstniki, nič ni pomembno in jih na ta način v bistvu malo opolnomočiti tudi za nadaljne življenje. Pa tudi doma, da malo povejo tudi starejšim, kaj se je dogajalo. Učenci so dobili tudi posebno križanko z zaključno mislijo, ki so jo uspeli rešiti, če so se ustavili pri prav vsaki od stojnic. Učenci imajo 10 vprašanj, kjer je manjka po ena beseda, ki jo uvrstijo v križanko in dobijo končno geslo. Naprimer, če prebereva prvo, z vsakodnevnim natančnim, zob, poskrbimo za zdrave zobe, se pravi, dopolnitev je z natančnim ščetkanjem. Ja, končna misel je pa dan zdravja in dan se mi res da. Naprimer, če se ukvarjamo s športom, je treba za vsako uro intenzivne športne aktivnosti dodati načeloma še liter tekočine. Je znanje pridobljeno na eni od 10 stojnic ali pa kdaj in zakaj razkuževati roke, kdaj jih pa preprosto umivati. Večinoma velja za umivanje rok, da je alfa in omega, da je najbolj pomembno. Umivamo roke, ko pridemo domov, po stiku z umazanijo, s kakšnimi izločki, pred jedjo absolutno, pa po uporabi stranišč v takih situacijah. Če smo tu nekje sploh za odrasle, če smo nekje zunaj, v tujini, na potovanju, fajn, da se razkužujemo. Takrat, če nimamo stika z vodo pa z milom, da bi slučajno bilo dobro razkuževanje. Ker pridemo na obisk, ker je boln ali pa v zdravstvenih ustanovah, takrat je tudi razkuževanje na mestu. Drugače pa umivanje je alfa in omega. Poleg stojnice telesne aktivnosti in higiene rok so bile še stojnice ustnega zdravja, zdrave prehrane, analize telesne sestave, cepljenja, psihoedukacije in še 3 programi Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Program SVIT za ugotavljanje raka debelega črevesa in danke, program SOPA, projekt proti tveganemu in škodljivemu pitju in program Mira za duševno zdravje. Ja, dokaj nazorno prikažete naše debelo črevo, če se ne motim. Ja, tako je. To je v bistvu tudi naš cilj, da ljudje se lahko sprehodijo skozi debelo črevo in tako vidijo vse spremembe predrakave in na koncu seveda tudi raka, ki se pojavljajo v črevesu. In mogoče jih s tem spodbudimo, da se bodo res odzvali vabilu, ki ga dobido že pri 50 letih. In danes, glede na to, da imate tudi mlade tukaj, katero je tisto glavno preventivno sporočilo? Zdaj, res je tukaj trenutno veliko otrok, ampak otroci so zelo povezani z starši, z starimi starši. Tako da se mi zdi dobro, da tudi njim pokažemo te spremembe in lahko oni to prenesejo na svoje stare starše. Jih povprašajo, ali so se odzvali v ta program, jih pohvalijo in jim povedo, da je preventiva zelo pomembna. Konkretno na naši tukaj stojnici se malo pogovarjamo o vplivu pitja alkohola na zdravje in počutje. Ljudje se lahko preizkusijo v očalih, ki simulirajo opitost in kako opitost vpliva na motorične sposobnosti. Zraven se pa še malo pogovarjamo o različnih mitih, ki so v Sloveniji zelo prisotni in malo preverjamo te informacije, ki krožijo med ljudmi. Tako da zagotovo je lahko zanimivo. Kaj pa mladi, jih kaj pobarate? Kakšen je njihov odnos do alkohola? Zanimivo je, da mladi zelo dobro vejo, kaj je prav in kaj ne. Tako da se vsi včasih malo sprašujemo, kaj se zgodi med 9. razredom pa 1. letnikom srednje šole, da se ta odnos tako zelo spremeni. O duševnem zdravju po tej koroni govorimo veliko več, kot smo mogoče prej, niti ni toliko več stigmatizirano področje. Torej, kakšno je temeljno sporočilo? Da je treba več govoriti o preventivi, ne pa samo o težavah v duševnem zdravju. Kot ste rekli, da veliko govorimo o duševnem zdravju, meni se zdi, da več govorimo o težavah, in sploh pri mladih je to lahko dobi nasprotni učinek. Poznamo zdaj, da se mladi veliko o tem informirajo na internetu, da se samo diagnosticirajo in tam se zelo veliko govori že o motnjah. Bolj malo pa poznajo mogoče stvari, ki jih lahko naredijo, da preprečijo
eskaliranje težav, pa to, koliko sami lahko naredijo za svoje duševno zdravje in tudi koliko lahko pomagajo svojim vrstnikom. Zato imamo mi danes tukaj tudi veliko teh vsebin in jim probamo to na čim bolj njihov način predstaviti, ponuditi in upam, da bo kaj ostalo, da bodo odnesli kaj s sabo domov. Kaj je tisto prvo temeljno preventivno priporočilo za ohranjanje duševnega zdravja učencev, pa mogoče tudi odraslih? Jaz mislim, da kar to, da stiki, uživo stiki z drugimi. To je danes mogoče res največji izziv, ker smo vsi zmeri bolj potegnjeni v digitalne naprave in da zmeri manj časa porabljamo skupaj. Stiki, dobro spanje, pa znati se sproščati, pa ne biti perfekcionist. Tako. Prav znanje slednje se je najbolj vtisnilo v spomin ene od učenk. Meni je bila o duševnem zdravju, zato ker mi je tudi fajn te tehnike dihanja. Jaz jih delam, če sem slučajno v stresu, pa naprimer jaz poslušam muziko, pa tudi ful se rada družim s prijatelji, pa bolj več se bi rabila, kakor se. Ful več razmišljaš, kako se počutiš, pa tako pri duševnem zdravju tudi tako, da naprimer razmišljaš, če si v stiski, kaj bi lahko naredil, da si pomagaš, pa na tak način, tako da meni bo to najbolj ostalo v glavi. V zdravstveno-vzgojnem centru zdravstvenega doma Medvode so 4 zaposlene, poleg 2 višjih medicinskih sester, še fizioterapevtka in psihologinja. Na tokratnem dnevu zdravja pa jim je na pomoč priskočilo tudi drugo osebje in predstavniki ljubljanske izpostave Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Skratka, dogajanje na 10 stojnicah je bilo, vsaj v dopoldanskem času, zelo pestro. Zdaj, da bi prav izvzela prav samo eno, zelo težko. Prav vsaka stojnica ima neko svojo noto, svoj pomen in pri sami skrbi za svoje zdravje ne moramo vleči samo eno nit, je treba vse. Ampak čisto po naključju pa ne stojimo pred debelim črevesjem in pa programom Svit, kjer pa je potrebno tudi nasloviti določen apel. Ja, tako je, ne stojimo naključno, tako kot ste rekla, ampak si želimo izboljšati procent udeležbe občanov starih med 50 in 74 let. Predvsem moška populacija je tista, ki majčkeno še potrebuje spodbude. Na trgu Svetega Urha v Smledniku je v soboto 10. maja potekal tradicionalni praznik kulturne dediščine, že 21. flancanje, izmenjava domačih sadik in semen v organizaciji Društva za ustno zgodovino. Vsako leto poleg tradicionalnega pripravijo tudi spremljevalni program in kakšno novost. Letos pa so napovedali tudi začetek novega projekta, raziskovanje starih sort rož v garkeljnih podeželskih vrtovih. Morda se na kakšnem od njih še skriva tudi fajgl. Kako izgleda njegov cvet, pa si boste čez kakšni 2 leti lahko ogledali na vaškem vrtu. Projekt Flancanje sicer poteka vse od leta 2004. Gre za poustvarjanje polpretekle zgodovine, ko so krajani vse do leta 1954 na brežinah reke Save, na gredicah, na flančnikih gojili sadike domače zelenjave in jo med seboj tudi izmenjevali skupaj z izkušnjami. Po izgradnji medvoške hidroelektrarne je flančnike zalila voda. Ostala pa je fotografija, ki je člane društva, sprva pod vodstvom Andreje Burje-Čerin, sedaj dr. Urške Sešek-Crnkič, vodila k oživitvi tega lepega običaja, vsaj enkrat na leto. V obdobju epidemije koronavirusa je obujanje flancanja potekalo na drugačen način. Zadnja 3 leta pa ponovno z običajno sobotno prireditvijo na trgu Svetega Urha sredi meseca maja. Rdeča nit ostaja. Ohranjanje starega, dragocenega, tistega, kar bi bilo škoda, da se izgubi iz našega spomina, iz naše kulture. Osnovna ideja projekta flancanja ostaja iz leta v leto enaka. Izmenjati sadike zelenjave, začimb in rož. Pomembna pa je že sama simbolika izmenjave flanc kot izmenjave znanja, izkušenj in življenjske modrosti, torej ohranjanja skupnosti. Poleg tega, da se vedno bolj zavedamo, da je naše življenjsko okolje, čista narava, voda, zrak in tudi doma pridelana hrana, sprva sadike. Kar nekaj jih je tokrat v izmenjavo prinesla Cilka Knapič z Golega Brda. Predvsem bi pa poudarila 100-letno čebulo, tipa egiptovska ali potujoča, ker sta 100-letni čebuli znani 2 različni, ena naredi semena, druga naredi čebulčke
in ta je taki naredi čebulčke in je bolj sigurna za razmnoževanje. In pa divji por, ki originalno raste po Istri. Jaz sem v sodelovanju z eno prijateljico probala ga vzgojiti pri nas in učinkovito raste pri nas, po možnosti na slabi zemlji, po možnosti nekje, kjer nam ne dela nadlega, ker je to stvar, ki se blazno razmnožuje. Torej za sajenje je tole vreme zdaj ugodno. Več dežja, ki je, več oblačnosti, ki je, bolj se bodo na novo presajene sadike prijele. Dočim za vzgojo je pa tako brez plastenjakov, brez okenskih polic, žal ne gre. Koliko vi date na tisto domače, lokalno, tudi sadike domače? Veliko. Sem kmečka punca, pa se pa ve, kako naprej. Ste prvič na temle flancanju ali pač ne? Prvič sem že včasih imela namen morda priti, vendar sem rekla, to je smleško, to ni golobrško in se nisem vključevala. Danes ste že kaj pogledali, kaj vse se ponuja na tejle tržnici sadik? Na hitro, ampak bolj detajlno bom šla pa zdaj pogledati. Ste prišli s kakšnim namenom, ne samo da svoje ponudite, pa da tudi kaj vzamete? Ja, najprej sem to, da svoje viške dam v promet, da ne grejo na kompost, potem bom pa pogledala, če je mogoče kje kakšna zelena ali pa kakšna podobna zadeva, ker drugo vse imam. Poleg izmenjave domačih sadik in semen, ki jih je blagoslovil smleški župnik David Jensterle, so organizatorji pripravili tudi bogat spremljevalni program, predvsem na temo rože, ki so bile že sicer rdeča nit tokratne prireditve in hkrati napoved začetka novega projekta. Raziskovanje starih sort rož v podeželskih vrtovih, ki pospešeno izginjajo. Predvsem se vse skupaj res lepo povezuje, tako vsebinsko se prekriva, ima res neko isto rdečo nit in to nekako dokaj spontano. Vsakemu, ki smo povedali, kaj je naša ideja, se je v to vklopil. V bistvu pa ljudski ples, ljudska pesem in stara znanja, to brez posebnega truda se lepo skupaj skombinira, ker je pač iz istih časov, iz istih vrednot zraslo. Med drugim je kot običajno nastopila sorška folklora. Mešani pevski zbor Smleški žarek je zapel nekaj ljudskih pesmi, v katerih omenjajo tudi rože, in kot zbilje je pripravil razstavo slik na to temo. Ta slikarska razstava je bila res velika dodana vrednost, ker namreč mi smo to idejo zbiranja in ohranjanja starih cvetlic dobili iz projekta Cvetlična kultura podeželja, ki jo je pred nekaj leti ga imel Arboretum Volčji potok. In oni so ugotavljali, katere rože so gojile naše babice in prababice iz slikarskih del naše slovenske slikarke Marije Auersperg-Atoms, ki je pač ogromno slikala rože in njihovi strokovnjaki so potem iz teh slik rekonstruirali nek seznam, katere so bile takrat tiste rože. Tako da to je bil za nas navdih. Pripravili so tudi anketo o rožah naših starih mam, željo, da ugotovijo, katerih rož se obiskovalci, res jih je bilo veliko, spominjajo iz mladosti in jih povabili, naj jim posredujejo tudi fotografije na to temo. Kaj je avtohtona roža za tale okoliš? Ja, takih avtohtonih rož ni malo. V naši zgodovini po kmečkih vrtovih je raslo mnogo lepih rož in vesela sem, da smo letos, ko smo se odločili za temo o rožah, da smo ugotovili že kar takoj, da jih kar precej še imamo. In zato bomo tudi z veseljem se tega lotili. Tale naš projekt smo poimenovali Garkelc. Ja. In sicer potem, ker so pač rože različne krasile včasih vsako kmečko hišo oziroma sploh vsako hišo. Ki je prišlo do ideje, smo hitro ugotovili, da jih nekaj že na vaškem vrtu imamo. In sicer potoniko, orlice, srčke, zajčke, cinije. To so vse rože naših kmečkih vrtov. Projekt pa gre še korak dlje od zgolj obujanja spominov. Predvsem tudi zbiranje samega rastlinskega materiala, tistih res avtohtonih semen. Za nekatere te stare rože lahko recimo kupimo seme v trgovini danes, ampak to ni ista roža v resnici. To je
nekaj drugega. Tako da mi bi radi tisto našli, kar nekdo res iz roda v rod še sadi in goji. Je to težko delo v teh časih, recimo najti tisto avtohtono? Ja, recimo, začeli smo, ena od idej je bila, da raziščemo tiste rože, ki se pojavljajo v ljudskih pesmih. Tiste so sigurno se gojile pred 100, 200, 300 leti. In potem nageljček, fajgelček, rožmarin. Vsi smo slišali to pesem, vsi smo slišali, da neka roža obstaja, ki se reče fajgel, ampak videli pa še nismo, ne? Očitno je to nekaj, kar naši predniki so imeli, mi pa nimamo več. Majčkeno, ko smo to raziskovali, smo ugotovili, da je bila to izredno lepa, izredno dišeča roža. In je tukaj okrog, vse v srednji Sloveniji, nismo zvedeli za nikogar, ki bi jo imel, tako da zdaj smo dobili sadike štajerske. In bo na vaškem vrtu? Bo tudi na naškem vrtu, so pa te stare rože večinoma trajnice, dvoletnice in več časa rabijo, da se vrastejo, da res tiste svoje razkošje pokažejo. To pa danes ni popularno, ne, da nekaj rabi več let, da bomo dobili cvet. Dalj časa pa brez posebne nege zdržijo na posebni delavnici izdelani gorenjski nageljni iz krep papirja. Vidiš v naravi rože, za misel dobiš, krep papir se da kupiti in poj probaš delati. Naredi se to praksa dela. Praksa. Pogledaš malo pri enemu, pri drugemu nageljčku, vsak je drugačen, tako tudi če narobe narediš, nič ni narobe, vsak je posebej zanimiv, posebej je lep. Probaš delati in poj to čez leta je praksa, pa da se da poj res takle narediti, kakor je zdaj. Uporabljate tudi za dekoracijo, recimo, kadar je potrebno, kadar svežega cvetja ni? Je. Tudi rabiš za določene stvari, pa nimaš kaj v roke vzeti na hitrco. Tudi recimo v cerkvi pride včasih slučaj, da zmanjka ali preveč uveni, pa če so daleč gor, se niti ne opazijo. Lahko. Za en takle nageljček koliko časa potrebujete vi, ki imate že zelo dolgo prakso? Ne znam povedati, ne vem. Kaj jaz vem, prvo je treba papir narezati, pol ga je treba nazobčati, rezati, ne vem. Tlej hiter narejen, imamo že vse pripravljeno, tlej ga imamo v 5 minutah narejenega. No. Vaša najljubša, recimo, avtohtona domača cvetlica je? Ja, res so nageljni, čeprav ne tudi tele nageljni, ta pravi tisti binkošni nageljni, ki so bili včasih v vrtovih, ki so zdajle, ki zelo dišijo. Potonke, res te stare potonke, turška nagelj, vrgine, te stare sorte rož, galdjole, narcise spomladi, tulipane in vse te, ker so te stare rože, vse se da narediti iz krep papirja. Te ne uvenejo, jih ni treba zalivati. In to je to. Za vse ostale izmenjane flance, ki smo jih posadili na lastnem vrtu, pa se začenja borba s podnebnimi spremembami. Pa je pa tako, dele bo vroče, bomo odkrili, bojo napovedali mraz, pa dež bomo pokrili, pa spet odkrili, pa gledali, da nam niso polži pojedli od spod. In tako dalje, in tako dalje. Medvoški popotnik Janez Mihovec nas je tokrat popeljal v eno najmanj raziskanih, a hitro spreminjajočih se držav sveta, v Savdsko Arabijo. Državo, ki je bila še pred nekaj leti zaprta za turiste, danes pa vabi s svojo puščavsko skrivnostnostjo, sodobnimi reformami in presenetljivo odprtostjo domačinov. Svoja doživetja je ponovno delil v knjižnici Medvode. Medvoški popotnik, pisec in raziskovalec zgodovine Janez Mihovec nas je tokrat odpeljal v deželo, ki jo večina pozna le iz učbenikov, z novic in romanov, v Savdsko Arabijo. Svoja opažanja in doživetja je predstavil v knjižnici Medvode, nekaj vtisov pa delil tudi z nami. Mihovec se je v Savdsko Arabijo podal novembra 2024, s prijatelji so najeli avtomobile in v 2 tednih prepotovali državo. Je ena izmed 60 držav, ki jih je obiskal Mihovec. A tokrat je šlo za prav posebno potovanje, saj se je Savdska Arabija šele leta 2019 odprla za tuje obiskovalce. Država je bila predhodno zaprta, ugotovili so, da samo od nafte ne bo več mogoče živeti in turizem je ena izmed opcij. Nekaj je verski turizem, bogata zgodovina in pa 2000 km obale ob Rdečem morju, kjer so koralni grebeni in je pravzaprav nesluteno možnosti za razvoj turizma. Tako, šli smo kot prvi predvsem zaradi tega tja, ker ko tujci pridejo v državo, pride do tega, da
tujci vplivajo na državljane in državljani vplivajo na tujce. Država se hipoma spreminja iz praktično srednjeveških razmer, ki so bile recimo 80-90 let nazaj, ko so odkrili nafto, ne, praktično država hipoma stopa v 21. stoletje z vsemi temi pritiklinami tehnološke revolucije. Leta 2017 pod vodstvom prestolonaslednika Mohameda bin Salmana je namreč država začela s precej radikalnimi reformami. Torej od nekoč zaprte in konzervativne družbe do države, ki postopoma odpira vrata tujcev in išče pot v sodobni svet. Mihovec je bil tako rekoč eden prvih, ki je obiskal državo. Kako pa so nanj gledali domačini? Mi smo bili za njih zanimivi, ravno tako, kot so bili oni zanimivi za nas. To so še čisto prvobitni ljudje, pravzaprav neverjetno prijazni ljudje, vedno pripravljeni pomoč. Spomnim se, ko se nam je enkrat pokvaril avto sred nič, pa to se nam je nabrala cela vas okrog nas in niso dali miru toliko časa, da so nam pravzaprav za Allaha vžegan zadevo popravili in spravili v red. Tisto prvobitno prijaznost še imajo v sebi, koliko časa bo ta zadeva trajala, bomo pa seveda videli. Država ima krepko čez 2 milijona kvadratnih kilometrov površine, je največja država na svetu, kjer ni redko tekoče vode. Mihovec jo opisuje kot ogromno puščavo, ki sega vse smeri v neskončnost. Imajo urejene ceste, kako ste to pa? To je naftna država, ki je članica OPEC-a, vsakodnevno proizvede 11 milijonov sodov nafte. Soček nafte je $80-90, če to zadevo pomnožiš, gre za velike denarje. To je država, ki je urejena v neskončnost. 60% prebivalcev je državljanov Saudove Arabije, 40% so pa delavci iz drugih delov sveta, predvsem iz jugovzhodne Azije, kjer pa gre pravzaprav potem za kolizijo dveh svetov, bogatega sveta domačinov in pa precej revnega sveta teh gostujočih delavcev, ki delajo za plače, 20% tiste, ki jo dobijo domačini za enako delo. Pač dežela dveh svetov. Ni vse v raju. Za tujca so spremembe najopaznejše v položaju žensk. Te niso zatirane, ampak so tako rekoč kraljice. Moški prinese domov denar, same pa odločajo, kako se bo porabil. Prav tako lahko vozijo, potujejo brez spremstva in celo delajo. Vedno manj žensk je zakritih, Mihovec pa je med predavanjem opozoril, da lahko pozabimo na zgodbe, da ima tam vsak mož po 4 žene. Pa je dežela izpolnila njegova pričakovanja? Puščava je nekaj, kar me je vedno zanimalo. Ena najlepših stvari na svetu je, ko se takole zadeva zvečer z noči, zasijo zvezde in je pravzaprav rajsko. Puščava je nekaj najlepšega na svetu in to je dežela, kjer še ne poznajo toliko svetlobnega osneževanja in je pravlična zadeva. Res, dežela 1001 noči. Kaj pa vam je mogoče dežela dala? Neko novo spoznanje o ljudeh, ki so drugačni od nas, pa kljub vsemu se prebijajo s temi istimi problemi, ki jih imamo tudi mi vsakodnevno v življenju. Tako, niso tako drugačni od nas, vsekakor ljudje, ki so zanimivi od začetka do konca. Presenetila ga je tudi malo manj znana savdska Hegra. Za Petro v Jordaniji smo številni že slišali, to so recimo posneli film tam, če se spomnite, Indiana Jonesa Iskanje svetega grala. Tukaj je pa prav podobno mesto, izgubljeno v puščavi, ki se je pravzaprav šele zdaj odkopalo. Je izredno lepa zadeva, prav simbol Saudove Arabije. Saudska Arabija tako danes išče novo pot. Želi postati turistična in tehnološka velesila. Gradijo mesta, ki še nimajo prebivalcev, plaže čakajo na prve kopalce, obala Rdečega morja pa ponuja rajske razglede, ki jih pozna le malo kdo. A vse to spremlja močan notranji pritisk, družba, ki je desetletja temeljila na prihodkih od nafte, se mora zdaj naučiti delati, ustvarjati in tekmovati. Mihovec se želi še naprej potepati, tako da lahko pričakujemo še veliko potopisov. Kateri pa mu je bil do zdaj najlepši kraj od vseh 60 obiskanih? To je težko reči, kupenih stvari je zanimivo, od raznih dežel, kot so recimo v Patagoniji, pa na ognjeni zemlji, pa v Namibiji in po puščavah Afrike, pa do Mongolije. Svet je velik, stvari je zanimivih, več kot bi si človek sploh lahko mislil. Puščava pa vam je ena lepših stvari? Ena najlepših stvari na svetu je puščava.
Po novem pa ga spremlja tudi nov naziv. Po novem upokojenec, zadnji mesec in pol, s tem se pohvalim se vsakemu, ki me želi poslušati. Drugače sem delal pri kriminalistični policiji, imam pa ogromno enega veselja, pišem za številne slovenske časopise, kakšnih 40 po številu in vsako leto spravim na papir kakšnih 200 člankov. Ne. Tako da s tem imam prav posebej veselje. Ne. Obiskujete pa tudi Slovenijo, ne? Tudi, seveda. S kolesom, z avtom, peš, kakorkoli že pa če. V Sloveniji, ko se enkrat poglobiš vanjo, je zanimivih stvari, kolikor hočeš. Samo videti je treba, kam se je treba obrniti. Potem drži, da je doma najlepše? Doma je lepo. Tudi svet je lep, ampak doma je resnično najlepše. V Medvodah najdeš skritih kotičkov, koliko jih želiš. Medvoška knjižnica, ki je eden najbolj aktivnih organizatorjev dogodkov v občini, je v torek 6. maja v svoje prostore povabila ljubitelje motorjev, dirk, zgodovine in vse, ki jih zanima, kako je bilo v letih, ko je v bližnji Škofji Loki potekal eden največjih športnih dogodkov kadarkoli, menda po obisku primerljiv celo z današnjimi smučarskimi skoki v Planici. O loških dirkah sta se ob 50-letnici zadnje dirke lansko leto v knjigi Bencin, stotinke in pogum razpisala avtorja Frank Pintar in naš soobčan Primož Jurman, ki sta v krogu zanimivih gostov tokrat v knjižnici predstavila knjigo in seveda dogodke, ki so pustili pomemben pečat v slovenski motoristični zgodovini. Knjiga Bencin, stotinke in pogum, ki je bila sprva mišljena kot brošura ob obletnici, a je spričo bogate zgodovine in obsežnega gradiva zrasla v knjižno različico na več kot 100 straneh, je bila izdana pred 2 letoma, ko so v Škofji Loki obeležili pol stoletja od zadnje motociklistične dirke. Loške dirke so bile takrat najpomembnejši motociklistični športni dogodek v takratni državi in so pustile neizbrisen pečat v življenju loškega okoliša, k temu sodi tudi Medvode. Se je zelo veliko Medvoščanov si te dirke v tistih časih ogledovalo, nekaj med njimi jih je pa celo tudi tekmovalo. Spektakularni dogodek je bil izjemno dobro obiskan, ki je privabil najboljše dirkače z celega sveta. Tudi zato so ljubitelji motociklizma ali pa tudi zgodovine želeli narediti nekaj v počastitev teh dirk in 1050. obletnica Škofje Loke ter 50. obletnica zadnje dirke je bila edinstvena priložnost za organizacijo dogodka, ki je potekal 1. julija predlani. Motor je bil včasih resno prevozno sredstvo, avtov še ni bilo toliko, kot jih je danes, no danes so pa te dirkači, če jih primerjamo z nekoč z bivšimi dirkači, imajo status idolov, pop ikon, zvest in tako naprej. Zdaj, če spremljate dirke MotoGP, to so motoristične dirke najvišjega ranga, veste, o čem govorim, te dirkači so res popularni, so na spletnih straneh oziroma v digitalni obliki, ne samo na stezah in to je čisto nekaj drugega, kot se je takrat dogajalo v Škofji Loki. No in ta duh Loke smo želeli tudi nekako ohraniti, zaobjeti in predstaviti. Med tekmovalci na loških dirkah je bilo tudi nekaj Medvoščanov in so bili na dirkah pogosto zelo uspešni. In ne samo to, absolutni zmagovalec na prvi dirki 7. aprila 1946, ki je potekala na cesti Škofja Loka Žiri, je bil med 99 tekmovalci prav Medvoščan Ivan Poljak z motociklom BMW 500. Recimo eden izmed Medvoščanjev je bil Leo Ponikvar, ki je bolj znan in zmagovalec tudi v 40 letih prejšnjega stoletja, zmagal z Nortonom, znan je pa potem, da je bil kitarist ansambla Bratov Avsenik. In tako je. Rojen v Sori, da. Loške dirke so imele v tistih časih status najbolj obiskanega športnega dogodka, ki je privabil 30, 40 ali celo 50 tisoč ljudi, kar je seveda izjemna številka za tiste čase. Če si znamo predstavljati ob tistih komunikacijah, ob tistem času, ko ni bilo interneta, ko ni bilo prevoznih sredstev, to so bile trume ljudi, ki so z vlakom morda
celo peš iz Medvod, z obeh strani preko Sore in preko Jeprce se zgrinjale proti Škofji Loki, morda s kolesi celo ali pa z vozovi. No, to je bila realnost nekje po drugi svetovni vojni, pa do leta 1973, ko je bila pač ta nesreča, ki se je zgodila, ki je terjala nekaj življenj. Namreč en izmed italijanskih dirkačev je zaradi okvare motorja zapeljal v množico. Varovanja takšnega, kot ga poznamo danes, ni bilo in bilo je kar nekaj mrtvih in tudi gledalcev seveda in dirke v Loki so žal ugasnile. Loška dirka je bila meni zelo pri srcu. Najbolj mi je bila Kamniška, ker sem punco najdel, svojo ženo imam še zdaj. To je edin, ker je imel dirko stal, pa malo revme. Drugače je pa Loka bila super dirka, organizacija, vozači bili super, vozači so prišli, pa publika, sem že prej izjavil. Jaz sem imel čas, ki je moped bolj počašal, sem vse punce videl za okrog za pisto. In to je bilo res zanimivo. Pa veliko je bilo ljudi, gledalci je bilo tam tudi 30.000 naprimer. Janko Štefej je bil eden najbolj prepoznavnih in najboljših športnikov nekdanje skupne države Jugoslavije. Danes so njegovi dosežki zabeleženi v zgodovini slovenskega in jugoslovanskega motošporta, kjer še vedno velja za enega najboljših dirkačev svoje dobe. Bil je ikona časa, ko so dirke potekale na običajnih cestah. Pri nas smo imeli gostilno pa servis Tomos leta 1957. No in potem sem jaz, tisto leto sem šolo kar pustil, nisem nič v šolo hodil, samo na motorjih, na mopedih. Jaz sem bil tudi po noč na motorju. To ima že vse, to se zgodi. Meni je mama rekla, naprimer, da sem se prej rodil, prej popadke dobila. To sem že takrat hiter, že v rojstvu. Potem sem pa jaz prvič peljal leta 57, 12 let star, en pijanček me mopeda posodil, pa sem šel na urkah hitrostno vožnjo, pa sem bil tretji. In takrat sem bil diplomo, pa 3 ure denarja. In to diplomo sem polkar kolancajt, ki je v šolo nosil. A to, ko sem pustil doma, pa samo z diplomo sem hodil v šolo. In to me je takrat zalaufal. Potem sem pa leta 59 sem pa v Portorožu začel in sem trening prvi vink v morje padel. In sem nogo zvil, sem mi dal nogo v gips. Oče mi je pa zvečer rekel, vse te nič ne vejo, doktori so blesevi, gips dol odrezal, elastičen povoj, nogo povil, z fus rasta prevazal, pa sem drugi na štartu in sem bil 7. No, tako se je pol takrat začel. Poj pa mama znorela, pa babica, da ne bo dirko, se bo mi pa ni več motorja. Sem pa rekel, če pa nam dirko, pa ne bom v šolo hodil. No, potem pa let mi ni dal, pa sem pa naslednjo, sem pa spet začel, ko sem potem čez 2 let živ pa tovarniški vozač bil. Vozil je za Tomos, kjer so prepoznali njegov talent, a obetavno kariero je moral po zlomu noge na smučanju zaključiti že pri 25 letih. Čar starih dirk pa je bil tudi v veliki nevarnosti. Navsezadnje je koncu loških dirk botrovala prav tragična nesreča, v kateri so umrli 3 gledalci in italijanski dirkač, ki je zapeljal med gledalce. Stare dirke so bile, nismo tako hitro se peljali, so bile pa bolj nevarne. Naprimer, če spadel v Loki ali pa Opatije, kjerkoli je spadel v zid ali pa drevo, si lahko sam enkrat padel. Tako da ni bilo, danes je pa brzine so večje, veliko, ampak so pa bolj varni. Imajo airbage, imajo vse zrihtan, to je drugače, takrat je pa bilo to drugo. Naprimer, Opatija je bil vsak let domrtev. Čeprav so dirkači najbolj radi imeli Opatijo, ki je bila najbolj zagulena. To je bilo, z gumo šel po betonu, iz glava pa po drevesih. To ti dal gušt. Loških dirk se dobro spominja tudi drugi avtor knjige Bencin, stotinke in pogum, Frank Pintar. Zadnjih par let sem bil na vseh teh dirkah in seveda to so bile znana imena, John Dodds, Billy Nilsson, razni naši tekmovalci, kot so Janko Štefej, Aleš Merzel, to so bili tudi naši zmagovalci in to se te vtisne v spomin. To so bili moji idoli, bil je tudi Leon Pintar, ki je bil tudi stric, ki je tudi zmagoval na loških dirkah in povsod po Sloveniji. Tako da sem se pač že zaradi tega nekako po krvi teče ta kri, ki je ne moreš zatajiti.
Stare motociklistične dirke so bile seveda v primerjavi z današnjimi zaradi velikih hitrosti v piste z zaprtimi dirkami povsem drugačne tudi za publiko. Današnje dirke potekajo tako, da si daleč za ograjami, fizično ne moreš do tekmovalcev, ne moreš priti v bokse, če nisi seveda nek VIP gost. In to je praktično boljš gledati po televiziji, več vidiš, več se je. Včasih smo pa mi kot otroci cel teden smo hodili po boksih, prosili za nalepke, vse te znane dirkače, ki so bili pač svetovni asi. In to seveda so nas redarje tudi preganjali, samo ni bilo pa, bili smo pa v kontaktu z vsemi temi dirkači. Tako da je bilo to čist nekaj drugega, kot je danes. Nekdaj so torej dirkači tekmovali na običajnih cestah in loške dirke, na katerih so tekmovali v kategorijah 50, 125, 250, 350 in 500 kubikov, pa še v kategoriji prikoličarji, kjer je sovoznik svojo težo uravnaval položaj prikolice trikolesnika, so imele sloves kar precej nevarnega tekmovanja. Najbolj slikovit izraz je bil v Milanu, ko sem bil pri nekem bivšem dirkaču, ki je tekmoval v Škofji Loki, snjal, da sem Škofje Loke, če se spomne te naše proge, je djal bruta strada, tako da, no in da je bila zelo hitra proga. Če povemo, da je rekord proge bil 164 km/h in da je to blazno velika hitrost za tisto ozko in slabo cesto. Takrat in pa seveda ljudi, ki so stali pol metra od ceste stran. Knjigo Bencin, stotinke in pogum si seveda lahko izposodite tudi v Medvoški knjižnici in se tako za nekaj časa potopite v zanimive in nevarne čase, ko so množice ljudi navduševali adrenalina polni mladi fantje na motorjih, ki so drveli mimo le kak meter oddaljenih gledalcev. Zelo sem zadovoljen, da smo v mojem domačem kraju predstavili to knjigo, ki mislim, da je vendarle en poklon eni tradiciji, športni, motociklistični, nekega obdobja, ki ga ni več, bo pa zagotovo ostal v srcih vseh tistih, ki so takrat na teh dirkah bili. Namen je pa tudi, da te dirke, te dogodke, ta dogodek, ta adrenalin skušamo nekako predstaviti tudi mlajšim generacijam. Za vse navdušence je kar nekaj gradiva o loških dirkah dostopnega tudi na Facebook strani Dan loških dirk, s katero nagovarjajo tudi mlajšo populacijo, da pokukajo v čase, ko je imel motor precej drugačno vlogo kot danes, saj je bil pogosto tudi edino kolikor tolikor dostopno prevozno sredstvo. Nedeljo 11. maja je na igrišču Kubo Golf Smlednik potekal dobrodelni dogodek Igrajmo za prostovoljno gasilsko društvo Smlednik. Z njim so zbirali sredstva za nov gasilski dom, saj se društvo že nekaj časa sooča s prostorsko stisko in do konca turnirja zbrali preko 5000 evrov. Dogodek je bil tudi priložnost za zahvalo gasilcem, ki so ob septembrskem požaru znova dokazali, kako pomembna je njihova vloga v skupnosti. Pobudo za organizacijo prav posebnega dobrodelnega dogodka Igrajmo za PGD Smlednik so dali v Kubo Golf Smlednik v zahvalo za podporo in pomoč ob požaru, ki so jo septembra prejeli od gasilskega društva PGD Smlednik in ostalih gasilskih društev. Namen dogodka je bil zbrati sredstva za gradnjo novega gasilskega doma zaradi stiske s prostorom. Nakup novega zemljišča za PGD Smlednik, ki smo ga izvedeli v lanskem letu in pač tudi v lanskem letu se je tukaj na golfu odvil eden večjih požarov v Gasilski zvezi Medvode, na katerem smo pač bili kot prvi tukaj in celotna Gasilska zveza Medvode. Na novem zemljišču je želja zgraditi nov gasilski dom, ker na obstoječi lokaciji na žalost nimamo več možnosti širitve, s tem, da že nimamo niti možnosti za redno dejavnost trenutno, nam zmanjkuje prostora in imamo nekje na 4 lokacijah tudi druge garaže v najemu, da lahko nekako delujemo. Z novim gasilskim domom bodo lažje nadaljevali svoje poslanstvo, pomagati, ko je najbolj potrebno. Tako kot so to storili ob septembrskem požaru. Začetek požara se je zgodil tukaj ob nadstrešku in ogenj se je razširil tudi na odstrešje, ampak lahko rečem, da zahvala celotni Gasilski zvezi Medvode in vsem 6 društvom za hitro interveniranje,
da se je ohranil tako velik del in je tudi golf zelo hvaležen za to in danes že delujejo s polno paro. Dogodek je povezal gasilce, golfiste in širšo skupnost. Ob sproščenem druženju so si izmenjevali znanje, se zabavali ob igrah, srečelovu, spoznavali gasilska vozila in uživali ob dobri hrani. Prostovoljki gasilskega društva Smlednik sta se imeli odlično. Kaj ste vse danes že počeli? Danes smo igrali golf, pa lep sončen dan je, tako da je res dober. Pa vama gre golf? Pa jaz bi rekla, da bolj ne, no, ampak se je še drugih stvari veliko za početi. Vas učijo tukaj golfisti ali kdo? Ja, golfisti. In kakšne so kakšne taktike, kako dobro igrati? Ste bili deležni kakšnih napotkov? Ja, smo, da rabiš lepo stati narazen, pa zravnano in samo dalje. Pa pričakujete, da boste tudi vi dve golfiste naučili kaj o gasilstvu mogoče? Ja, bomo videli, ne. Kaj pričakujete od današnjega dne? Da smo povezani, da se družimo in te stvari. Ja, jaz upam, da se bomo lahko mogoče vozili s tem golf avtočkom, pa da bo dobra hrana. Tako so se na golf igrišču v Kubo Smlednik poklonili vsem gasilcem. Direktor golf igrišča Dejan Podgoršek je dejal, da gre za vračilo skupnosti, ki je v požaru pokazala izjemno solidarnost. PGD Smlednik in seveda Gasilska zveza Medvode in celo vrsto gasilskih društev je zelo pomagalo, da ob požaru novembra lani ni zgorela cela hiša, ampak da so rešili velik del hiše. In mislim, da moramo se zahvaliti, moramo gasilce spoštovati, da niso samoumevni in moramo tudi vrniti. Zato smo danes organizirali tak dogodek, da zbiramo dobrodelne prispevke za PGD Smlednik. Kaj pa bo danes vse se dogajalo? Danes se dogaja, torej imamo predstavitev golfa, imamo trio Roberta Smolnikarja, pride eno presenečenje, ena operna pevka tudi zapete, kar nekaj gostov imamo. Več mogoče Peter pove. Lahko kot povezovalec, ne? Ti veš? Ja, mislim, si mi povedal, ne. Akcija bo čez cel dan tukaj, tako kot se za gasilsko veselico spodobi. Metali bomo podkvice, vlekli bomo vrv, jedli bomo, pili bomo, vse pa seveda ves izkupiček bo šel v dobrodelne namene, prav tako kot gre izkupiček od turnirja v dobrodelne namene, tako da jaz verjamem, da bomo uspeli skupaj z lokalnim okoliškim prebivalstvom zbrati kar nekaj denarja za gasilce, ki pa seveda gre vedno v prave roke. Če daš gasilcem, daš v prave roke. Kako pa Podgoršek in Poles vidita Medvode? Čez Medvode sem se samo vozil, ko sem hodil do prijatelja poker špilat. Drugač pa, da bi se pa kaj veliko stavilo, pa ti mi povej, kaj je dobrega v Medvodah, no? Jaz vem. Daj povej. Golf klub Smlednik. Tako da Medvode so vabljene, da se odpremo, tudi imate res eno najlepših igrišč na svet, v Sloveniji. Dobro, reč, kar je. Tako da seveda mi si želimo stkati neko vez z občani in ne samo Smlednika, občine Medvode in širše, da spoznajo golf. Golf je danes ena čudovita igra, ne več kot včasih, je zelo priljubljena pri mladih, starejših in tako naprej. In to je nekaj, kar Medvode imajo in mislim, da morajo tudi Medvode to ceniti, kakor mi tudi cenimo seveda Medvode, ljudi tukaj, ki živijo, predvsem pa gasilce. Čeprav se je za nekatere amaterske kolesarje sezona dirkanja šele dobro začela, je Andrej Žavbi že od novembra v tekmovalnem ritmu in dosegal že tudi 2 naslova državnega prvaka, zmago na UCI Gravel tekmovanju in UCI cestni dirki na Gran Fondo Umag. Letos bo kolesaril tudi na vsaj 2 svetovnih prvenstvih. Sezono 2025 je začel s ciklokros dirkami za slovenski pokal in državno prvenstvo. Na vseh 4 tekmah je zmagal in osvojil naslov državnega prvaka ter postal skupni zmagovalec ciklokros slovenskega pokala v svoji kategoriji. Po končani ciklokros sezoni se je začel intenzivneje pripravljati na podiranje svetovnega rekorda na pisti v Novem mestu v vožnji na 1 uro, kar mu je tudi uspelo. Njegov aktualni svetovni rekord je prevoženih 46 km in 142 metrov v 1 uri.
Februarja so se začele dirke v Italiji. Do sedaj je zabeležil že 7 zmag in 2 drugi mesti. Udeležil se je tudi UCI Grand Fonda v Umagu, ki je bila tudi izbirna tekma za svetovno prvenstvo. Na cestni dirki je zmagal v svoji kategoriji, v vožnji na čas pa osvojil 2. mesto. Zmagal je tudi na izbirni tekmi za svetovno gravel prvenstvo v Avstriji. V Sloveniji se je sezona dirk šele dobro začela. Zaenkrat je zabeležil same zmage in prejšnji vikend v Voklem na pokalu Bambi postal državni prvak na cestni dirki v svoji kategoriji. Zmagal je tudi v absolutni konkurenci drugega štarta starejših kategorij, kar pomeni, da je premagal tudi kolesarje 2 mlajših kategorij. Za konec še nekaj novic iz badminton kluba Medvode. Najbolj sveža je ta, da sta se Miha Ivančič in Petra Polanc uvrstila na letošnje svetovno prvenstvo v badmintonu v kategoriji mešanih dvojic. Tekmovanje bo med 25. in 31. avgustom potekalo v Parizu, Slovenija pa bo tako po 11 letih imela ponovno predstavnika na svetovnem prvenstvu. Že aprila pa sta se merila v konkurenci najboljših evropskih badmintonistov na evropskem članskem prvenstvu, ki ga je gostil danski Horsens. V prvem krogu sta prikazala dobro igro in slavila proti paru iz Azerbajdžana, s čimer sta si priigrala svojo prvo zmago na evropskih prvenstvih in se uvrstila med 16 najboljših mešanih parov Evrope. Za uvrstitev v četrtfinale sta nato naletela na močna danska favorita, ki sta kasneje postala tudi evropska prvaka. Končni izkupiček Miha in Petre je bil tako 9. mesto. Že februarja pa so se najboljši slovenski igralci v lovu na prestižni naslov članskega državnega prvaka pomerili na zelenih površinah športne dvorane Dolgi most. Z naskokom najuspešnejši klub državnega prvenstva je zopet postal badminton klub Medvode s 3 osvojenimi naslovi, 2 srebrnima in 4 bronastimi odličji. Petra Polanc in Miha Ivančič sta slavila v mešanih dvojicah, Gal Bizjak in Tadej Jelenc pa sta v kategoriji dodala še srebro in bron. Petra je drugi naslov prvakinje osvojila še v ženskih dvojicah skupaj s Špelo Alič iz Beka Olimpija, svoj drugi naslov pa je v moških dvojicah v zbir dodal še Miha v paru z Rokom Jerčinovičem iz Beka Bit. Gal Bizjak je v kategoriji osvojil srebro, Martin Cerkovnik pa bron. 3. mesto med moškimi posamezno sta osvojila še Tadej Jelenc ter Miha Ivančič. Medvoški policisti poročajo, da so obravnavali 5 prometnih nesreč v preteklem tednu. Prva v Zbiljah se je zgodila zaradi nepravilnega prehitevanja. Manjša prometna nesreča se je zgodila tudi v Medvodah, vendar so policisti zaradi manjše škode odstopili od ogleda. Še ena nesreča v Zbiljah se je zgodila zaradi neprilagojene hitrosti. Policisti pa še raziskujejo okoliščine nesreče, ki se je zgodila v Trnovcu, saj je še nekaj nerazjasnenih okoliščin dogodka. V Medvodah pa je prišlo do prometne nesreče s telesnimi poškodbami, saj je voznica osebnega vozila odvzela prednost kolesarju, ki je vozil po prednostni cesti. Povzročiteljica je že prejela globo za storjeni prekršek. V Zbiljah je bilo vlomljeno v gostinski objekt. Policisti se bodo lotili pregleda nadzornih kamer in zbiranja ostalih obvestil o dogodku. Zbilje so v tem tednu kar pogosto v črni kroniki, tudi med ostalimi dogodki, kjer policisti poročajo o tem, da so se sprli sosedje v večstanovanjski hiši. Kršitelj je na podlagi zbranih obvestil na kraju dogodka prejel globo za kršitev. Spremljajte naše video strani, da boste na tekočem z aktualnim dogajanjem v občini ali pa si v prihodnji informativni oddaji oglejte zamujeno v obliki tedenskih poročil naše televizije. Na istem programu, ob isti uri, se ponovno srečamo čez teden dni. Do takrat pa nasvidenje.